Da definitivno to ravnanje, pa veste, da sem sicer bližji levi sredini, ampak to ravnanje z nekim politikom, z neko stranko, kot da je gobavec in da se ga moramo vsi držati stran, da je to napačno. Volitve so mimo, v redu, bila je polarizacija, bila je politika oziroma kampanja, ki je bila mogoče tudi malo grda, izkoriščalo se je, bile so tudi